Tu stai vieni con me? Gledena, koliko let, koliko si se, ne? Ne, nisam še, 83 imam polno. Odlično, si pripravljen? Odlično. Na vode? Ja. Za nedeljski pohod. 7 let. Pa manj ko uro rabi gore, ne? Ja, odlično. Mama pa tam ali stava naprej šla že gor, vsi štiri. Desno, vsi gledajte gor na pohode, ne? Ja, bravo, vrina pa. Ata. Boljši ne mora biti, nego smo penzije, gle. Borjec! Pa ne sam smogla, verjeti. Klub deže, klub snega, klub mraza, vse se tak se greje, šta? Boš hodila, da je tu gor, ne? Ja. Ja, super. Se je dopade, tak. Miš, da boš kodovana in ti klub tema, veš? Ja. Upam, da bo zdržala. Začetek cilja je, torej, da je, bomo imeli vseh 12 pohodov, vse bitva, ne? Ja. Leto sem prvič, veš kaj, jaz grem enkrat do dvakrat na leto. Samo rama je rama, ne? Zdaj se, če se vsemu vrgo, jo? Zato mi je rekel, da moram 5. januara, da moram priti. Če se vrha? Still alive se reče temu, ne? Still alive? Ovo je nisem. Težko bo. Kaj bo težko, ja? Do vrha, brit! Ne bo. Ja. Antigripin. Kaj imaš to, antigripin? Antigripin, ja. Ljudje imajo probleme na stezi in pa si sam zelo. Treba jim pomagati. Odlično, smučarsko pripravljena. Aha. Tamo sem prvič tem letno to pa sem tekače, želim srečno novo leto in da bo imeli čim manj športnih poškodb. So pa kramperce, ajde. Kramperce, no, ja. Vse zavredo. Ja, prijo. Ajde. Bo držalo? Ne bo. Ne bo? To bo šlo kako je. Pa sem na tu zdržim malo na začetku. Greš bolj po travi, kot pa po čisto vjenom, ne? Če ne pa po štirih, ne? Kaj si bilo? To pa so spet kruske, ne? Ja, so ja. Rejo grabijo? grabijo. Opa, to pa so dobre delizice. V kibubi. Norveške, ja. Ne, dobro. Lojska ima tudi nekaj specialne, samo to so malo drugačne, ne? To imam že, veš, to imam že par let. Ja? Začeka, ko smo to, ja. Ta pravi sneg za let, ja. Bo šlo? Ja. Kjer je obstav, ne bo gledati. To so šprinterce, ne? Ja, ja, to pa gre potem, ja. Ja, upam, nekaj stare. Že dobro letelo, ha? Šprinterce. To je pravo danes. Je. Ko je sam let. Preizkušeno. Preizkušeno, ne? Kaj dve minuti. Kaj dve minuti. Pa se bo začelo, ne? Ja. Ti so že zasneženi. Pa smuč nima zraven. S turnimi. Enkrat bi lahko naredili, če bo toliko snega. Ja. No, polovica nas gre z turnimi, polovica pa laufa. Ja. Pa bo borba, daj vidim. Zadnje, a? Nikom vroče se vsi. Prišli malo. Se razmigal, delijo. Božičko, vidiš, je bolje noge, ne? Kaj je? Srmo tu? Srmo, ja srmo. Okej. Vina ga fuš, ge? Ja, malo, znašamo. Kuma? Šrati je sigurno? Ja. Ok. Ok. Pripravljeni? Ja, prišla. Danes smo 0-0. Ne vemo, smo mi vsako leto več mladine, ja. Smo mi vsako leto starejši. 9 let, odlično hodiš. Bravo. Zmatrani, ne? Kje pa? Do konca. Do vrha.
deska, ne? Gremo, punce! Šprim na cilj. Bravo, Leon! Kje si ti imel kartico? Super! Napreduješ? Prav, de. Je ta gospa pa je zelo hitra. Zamodila na štarto, pa gledaj, koliko jih je prehitela. Sedi zelo dolgo za njega. Meni je prišel pa do potrebno. Je šlo? Kaj je pot 45, prvi si šel, ne? Prvi smo 45. Opravljen 12, od 12. Super si, bravo. Ja, isto dobro pa. Ti bilo, ne? Ti pa bo, si obliv, ne? 0-2, ja. 0-2. Za zdravje. To je za razširjeni žil. Čaj, daj, ne? Daj, pašim, čaj. Ja, ne? Zelo. Zelo. Daj, malo mi je spravljeno. Hitra trasa danes. Je, saj, imaš sprinterce. Je, dobro, ne? Drugače pa groza. Groza, ne? Sam let, ne? Aj, za jodla eno, no? Super ste, bravo. Smo končali.